Gledate oddajo Klepet ob kavi. Ko ne vemo, kaj bi pravzaprav lahko dali na krožnik zvečer, vemo, česa vse naj ne bi jedli, ne sadja, ne tega, ne onega, pa prisluhnimo kar strokovnjakinji. Z nami je doktorica znanosti Urška Videmšek. Urška, preprosto vprašanje, ki pa vendarle marsikoga od nas vedno znova zbega. Kako je s sadjem? Najprej razrešiva to dilemo. Sadje je res večni problem, je tole naše sadje, ne? Preprosto ni najbolj priporočljivo za večerjo. Ne? Zaradi tega, ker če že damo en tak primer, po kosilu neko pojemo sadje, nas napihuje, pojavijo se vetrovje, ne? Zaradi tega, ker sadje fermentira v našem črevesju, ne? In posledično to pomeni, da ni to dobro za nas. Ne? Zelo podobno je tudi, če ga jemo zvečer, ne? Nas napihne, poleg tega se še vsi prebavni encimi se spodbudijo, sploh inzulin je tisti, ki zna zelo narastiti, ne? Kar pa ni dobro, zaradi tega, ker zvečer želimo, da je njegova vrednost nizka, da lahko gremo mi počivati, ne? Da tudi telo gre počivati. Krasno. Urška, mislim, da je prav, da naše gledalke in gledalce spomniva, kako je z vsemi temi večernimi prigrizki ob krasnem filmu in se odpirajo vrečke. Na hitro spomnimo se, česa vse naj ne bi seveda jedli zvečer. Definitivno prigrizki odpadajo, ne, sploh vsi tisti, ko bi tak nekaj fajnega zraven filma pogledal, ne, razni čipsi, smoki, ne vem, slane palčke, to vse odpade. Ne? Poleg tega vse odpade, kar je preveč masno, naprimer, kak je preveč obloženi sendviči, obloženi kruhki, to vse odpade. Ne? Potem vse te presežki maščob, razne majoneze, to vse odpade. Sladkor tudi, kak je piškotik, vem, da bi pasali, a ne, to žal odpade. Marmelade, to vse odpade. Pa potem seveda kavice, alkohol. Tudi. Čivan, ne? Tudi. Ja. In Urška. Če postaviva to vprašanje marsikateremu strokovnjaku za zdravo življenje, je zagonetno. Po čem pa vendarle lahko poseževa? Midve bova danes pripravili celo nekaj receptov, kar je tisto, kar si najbolj želimo. Na kakšen način? Torej priporočaš sadje ne, kar je nezdravo, vsak že sam zase nekako presodi, kaj nam ne ustreza na krožniku, niti za kosilo, ne za zajtr, kaj šele za večerjo. Ampak zdaj poglejva, ti si prinesla kar nekaj dobrot oziroma idej, seboj v svojem žepu imaš ogromno nekih receptov. Zelo ti bomo hvaležni, če nam razkriješ kakšno idejo. Najboljše za večer je zelenjava. Okay. V tisočineni obliki, ne, mogoče se tudi v majčkem letnemu času prilagodimo, ne, poleti lahko tudi si privoščimo srovo zelenjavo zvečer, ne, po zimi je boljše, da je kuhana, soparjena, pražena, pač tisočinena varianta je tlele v kuhnje, ne, če malo eksperimentiramo, dobimo tisočineno idejo. Nekaj malega naj bo tudi beljakovin, ampak ta vsebno, bom rekla, količina beljakovin naj ne bo prevelika. Ne? Če pogledamo na krožnik, tako velika kot naša dlan, to je tista maksimalna količina beljakovin, ki jo potrebujemo zvečer, potrebujemo pa ravno zato, da se naši hormoni začnejo sproščati, da bomo lahko šli lepo v spanec. Krasno. Urška, k prvemu receptu. Priporočaš, to sem zasledila, čudovito jed, ki bi jo jaz pripravila za goste. Ne? Sicer zdaj še sezona na tvojem vrtu ni zagotovila te velike, čudovite rumene buče, ki jo jaz obožujem, ampak ta recept bi bilo pa res smiselno, da podeliva. Ta recept je, če imamo mečken več časa. Se pravi, rabimo urco mečken več časa. Je super jed, topla jed je, zelo preprosta. Rabimo samo pečico, bučo, lečo, pa začimbe po našem okusu. Ne? Verjetno kak timijan ali origano, mogoče kak ingver komu paše. Pač tukaj se kar precej sami igramo za okusje. Ne? Je pa res, da je treba bučo najprej jo razpolovimo, mečken popečemo v pečici, ne to, da mečken vodo spusti, samo videli, ko začne. Kar s peškami? Lahko s peškami, lahko očistimo pečke ven, ja. Ne? Potem naknadno, ne, mogoče je boljše, da prejte, da se s tem ne ukvarjamo kasneje. Damo v pečico, rečemo za ene pol urce, 40 minut, odvisno tudi, koliko veliko bučo imamo. Vidimo, da se bo, tako da bi se hotla polulati, ker se začne voda sproščati, ne? Takrat jo vzamemo ven,
izdolbemo meso. Z olupkom smo jo pekli. Okay. Ja. Izdolbemo meso ven iz buče in potem že v tem času, ko smo čakali, da se buča naša speče, smo si skuhali ali lečo, ali ajdo, tukaj imamo kar si kdo že zaželi, ne? In potem z bučnim mesom zmešamo ajdo ali pa lečo. Seveda damo tukaj naše začimbe, sol, poper, ingver, timijan, kar nam je najljubše. Na to zopet napolnemo bučke nazaj, damo v pečico se za pol urce, mogoče, če želimo, potresemo semeno in je to to. Joj, Urška, všeč mi je ta recept, ker sicer nekaj časa traja, ampak dela pečica. Pečica je tu heroj za nas. Ja. Vse, kar praviš, vsa ta priprava v bistvu sploh ne traja veliko, 5 do 10 minut, nekaj takega, nekaj da se izdolbe. Ja. Jed pa čudovita. Si že navdihnila kakšnega gosta v svojem domu? Mi to redno jemo po zimi, sploh, sigurno enkrat na teden to jemo. Ne? Kar se tiče polnila, si pač enkrat je leča, enkrat je fižol, enkrat je ajda, poljudno. Uh-huh. Kar se tisti večer komu zlušta, tisto si pač privoščimo. Okay. No, ampak danes, glede na to, da te čudovite rumene buče na tvojem vrtu za zdaj še ni, si nam pripravila eno tako različico te jedi, je tako? Ja, res je. To je mečken bučka oziroma cukini, mogoče bolj poznana. Ne? Uh-huh. Popolnoma enako jo lahko pripravimo, edino kar je cukini mečken manj časa potrebujajo v pečici. Tej, da mečken skrajšamo tisti začetni čas, ko damo cukin notri, pa potem tudi končno pečenje mečken skrajšamo, tej, da slaba urca bom tlele rekla vse Aha. skupaj. Ne? Isto napolnemo z lečo, z ajdo, z fižolom, kar pač želimo. Tukaj imamo varianto, danes mečken eksperimentirala v kuhinji in sicer jaz sem to polila potem na koncu z kokosovim jogurtom. Na koncu, ko je že bilo pečeno, za osvežitev. Ja, tik Aha. pred koncem, za 2 minutki, ki sem še potem dala v pečico, pa posula še z sezamom in pa z, ja, z lanenim semenom. Tako da mečkem pohrusta, na koncu pa da še naše omega-3 maščobne kisline dobimo. Tako da tole je tudi super lahka večerja. Ne? Joj, slastno, slastno. In Urška, kaj pa ti parmezančki pa omakice, rekla si že majoneza ne sodi v želodec zvečer. Torej, čim manj teh dodatkov za čimbe? Čim manj dodatkov, ne, tudi soli se izogibamo prekomerne količine. Za čimbe so tiste, ki nam bojo dale Aha. okus. Ne. Uh-huh. Tudi, kar se soli tiče, za čimbe nam bojo dodale tisti okus, ojačale okus zelenjave, uh-huh. rečemo bučk. Konkretno bomo začutili tisti pravi okus bučke uh-huh. ne, za čimbami. Uh-huh. Urška, to je zdaj hladno, ampak še vedno sveže, jaz bom malo probala. Lohko, lahko, lahko. Ja. Najbolj me zanima tale kokosova. Aha. Katere so tvoje? Začimbe. Tlele noter je origano, mečken je sladke paprike. To je božansko. Mečken sladke paprike, jaz sem se tlele mečken poigrala z kvasnimi kosmiči, to je neaktiviran kvas. Samo premešala, napolnala, pa potem na koncu, tik pred zdajci, prednje pečeno kokosovo jogurt gor in je to to. Božansko. A ja, kokosov jogurt. Kako je pa z maščobo? Z maščobo... Si dodala kaj? Dobene maščobe. Ne, zvečer nobene maščobe. Torej ne vsega tega, kar že tako ali tako vemo, da ne, ampak tudi olivnega olja recimo nisi uporabila. Ne, pa... mogoče, če kdo želi, lahko uporabi en kanček, rečemo tele, ker imamo špinačo, pa imamo lečo. Mogoče kdo, da si začini s kančkom olivnega olja ali pa repičnega olja. Ne? Ampak res tisti kanček, da je olčka. In potem čudovita dekoracija. S tvojo domačo špinačko, Točno, Lado? Novo zelenska špinača je okay. to. Ok, greva naprej. Torej, prvi recept potrjujem, čudovito. Super. Greva k čičeriki. Naslednji, ja, ali greva najprej na tega. Tale rabi mečken manj časa, okay. ko pa bučka. To je pa v bistvu prepražena zelenjava, tukaj sem pa uporabila en kanček olja. Pa potem je začinjeno z origanom. Urška, koliko posod? Ena špina, vse v enem? Vse v enem, čisto ja, vse v enem. Se pravi, najprej ena stvar, potem druga in tretja, ker je zelo Ja, jaz lepo. Sem se včeraj tako igrala, ja. Drugače lahko damo vse skupaj v okay. eno posodo, vse skupaj zmešamo, začinimo vse tako, kot želimo sami, ne vem, origano, paprika, muškatni orešček, kar pač sami želimo, seveda posolimo še mečken, da ojačamo še malo okusa ja. In to je to, in ena ponev za vse.
Ampak Urška, ključ tele čudovite jedi je seveda tvoj vrt. Ne? Torej, na vrt, kaj vse si nabrala na svojem vrtu? Tle je špinača, bučke, paprika, korenček. Ajda pa ni iz mojega vrta, je pa slovenska. Ok, bravo. Lokalna, ekološka. Špinačo si tudi samo prepražila, ne? Samo oprana špinača, pa prepražena. Torej, prepražena zelenjava. Tole Točno. Je sicer čudovit krožnik, ker je vsaka zelenjava pripravljena posebej in je res na oko prijetno in zagotovo tudi okusno. Si dala različne začimbe na različne vrste zelenjave v ne, tem primeru? Ne, vse je z origanom, pa mogoče, če pa se kdo želi, lahko pa pol eksperimentira. Mogoče da na špinačo muškatni orešček, pa kakšen česen, potem lahko da tudi na bučke, če komu pa še mogoče kanček ingverja, tukaj je stvar izbire. Poskušamo. Ja, točno tako. Poskušamo, kaj najbolj navduši naše brbončice. Zdaj pa k teli čudoviti čičeriki. Tudi ta izgleda slastna. Tukaj verjamem, da je vse še kako dobro. Ne? Kako si pa čičeriko pripravila? Čičerika je pa easy-beasy priprava, bom tako povedala. Ne? To je super prigrizek. Tisto, ko bi nekaj jedli, pa ne vemo, kaj bi jedli, pa nismo lačni, pa smo lačni, pa še televizija je, pa film no, nas čaka. No, zdaj pa, Urška, tvoj recept za najboljši film, ki si ga za konec poletja privoščiš, pa bi jedel čips, pa ne smeš, pa bi smoki. Kako bova zdaj to nadomestili, da preprosto vsi ti prigrizki v naših omarah niti ne bodo več Narediva čičeriko. Narediva čičeriko, vzamem nama pol urce časa in sicer vzamemo čičeriko, zdaj ali mi dve delava pol ure, ali dela pečica pol ure, ne? Pečica bo delala pol ure, mi dve delava film. Pa pet minut, mama dela tok, da čičeriko sperema, posušima, potem pa samo začimbe po izbiri. Ta konkretno ima noter sladko papriko, mečken, en kanček dimljene paprike, kajenska paprika je noteri, lahko. In pa kanček olje, da to premešamo. In potem damo samo v pečico na 200 stopinj za slabe pol urce. Vmes samo premešamo s kuhalnico nežno, da se res čičerika po celoti zapeče. Fino je, pikantna. Ja, to pa naredi kajenska paprika. In potem po pol urce vzamemo ven. Tale čičerika je dobra in vroča in mlačna in hladna. Če ne pojemo zvečerjo, lahko tudi drugi dan rečemo pojemo zraven v solati ali pa jo nesemo za malico v službo, na primer. Ne? Joj, to je res, res izjemen nadomestek. Časa veliko ni potrebnega za to. Urška, vsi ti recepti so na voljo na www.klepetobkavi.si. Hvala ti res za vse te ideje. Kaj pa takrat, ko pa res ni časa, recimo, prideš domov, si utrujen, nekaj bi vendarle pojedel, čeprav zvečer po nekih teorijah naj ne bi ničesar več pojedli po določeni uri, ampak lakota, izmučen si, nimaš časa niti tistih pet minut, kaj šele, da boš čakal, da pečica naredi svoje. Neke zdrave možnosti pa vendarle trg tudi ponuja. Poznaš te juhice? Poznam te juhice in moram reči, da so zelo dobre. Aha. Simple za pripravo. Ne, resnično so zelo hitre, okusne so, teda je torej res tista... Prema pika si. Prema pika si, okay. točno. Različni okusi vidim tudi, bučna ingverjeva in kokos, pa gobice. Torej, različni okusi, to še lahko priporočava, ampak seveda najboljše je tisto, kar utrgaš na svojem vrtu, če pa že, pa posežemo po nekih najboljših možnih nadomestkih, ki pa so prav tako lahko zdravi. Res. Ok, zdaj pa še, vidim mleko, kozica, kaj pa zdaj tukaj čarava? Tukaj bova pripravila eno tako lušno zlato mleko. Okay. Super se priporoča se za zvečer, zaradi tega, ker so same take super sestavine od ingverja, seveda kurkuma je glavna zvezda tega napitka, potem je, moram pogledati, kardamon, cimet, če imamo tlele pripravljen. In to so same začimbe, ki nam pomagajo, da lepše zaspimo, da se telo umiri. Poleg tega pa poznamo vse učinkovine kurkume, vemo, da super deluje protivnetno, ne? In je to ena taka super napitek za zvečer. Jaz sem že dala tule noter gret sojino mleko. In sicer za dve osebi pripravljam, tako da tam 5 deci bom nek rekla. Za dve dami, ne? Za dve dami, ja. Zdaj bom pa še jaz zraven primešala
eno veliko žlico kurkume. Takole. Takole. Potem majčken kardamoma. Noževo konico kardamoma. Ker tekle si majčken pomagala. Takole. Potem danes nimava cimeta v prahu, bova dale kar celo štangico. Takole, tekle že tole malo tole zgleda. Majčken še s cimetom lahko pomešamo. Cela palčka? Lahko kar celo palčko, tako še bo tak prijeten okus bo. Potem damo ingver, tudi pol žličke dava ingverja, ker če ga dava preveč, je lahko že malo preveč pikantno, pa včasih komu ni najbolj všeč, ne? In potem še en kanček poprčka. Bi fajn. Takole, super. Jem tole zelo nežno premešala. Seveda, sem pa pozabila še, tole že vreje. Takole to zdaj zgleda. Takole, vino se že peni. Krasno. Pa še dava eno majhno. Spe uška, uška. Uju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 j
ratuje. Gosto ratuje. Zdaj le dala te klemečke na stran, ker morava dati še kokosovo olje. Tako, le eno žličko kokosovega olja še dala note. Če ene od teh začimb ni, a je zelo hudo? Ne. Opla. Spet po želji, ne? Po želji. Glavna je kurkuma, cimet, kardamom. Tukaj se lahko tudi igramo. In zakaj zdaj vse te začimbe? Kurkumo poznamo. Pred spanjem, ne? Kurkumo poznamo. Ne? Potem ingver tudi ima zelo močno protivnetno delovanje. Ne? In seveda ponoči telo potrebuje mir, da se lahko regenerira in to tudi takrat v miru poteka. Ne? Potem mama. Kardamom, super začimba. Taka prijetna citronasta, sploh za odihala, super zadeva. Ne? Paprček dama noter za tega. Okay, se pravi na jesen, ne? Ko se spet začnejo vsi prehladi in te težave, kardamom, ok? Super zadevšna. Ja. Ne? Paprček dama noter, ker paper ima eno tako skrivno lastnost, da pomaga, da rečemo, težke kovine. Naredi en tak filter v črvesju, da težke kovine kar stečejo. Preko črevesja, ja, da jih izločimo. A ne? Potem sva dale še cimet. Cimet tek poznamo, ne? Uravnava krvni sladkor, ne? Pa tudi taka prijetna aroma je. In pa še kokosovo olje sva dodale, ne? Ker veva, da rastlinsko mleko ni toliko bogato z maščobami. Aha. Dava mečken še oljčka zraven. Katero pa mleko? Vse eno. Rastlinsko mleko po želji. Okay. Danes imava tule sojino mleko. Aha. Drugače, meni ljubši je kokosovo mleko, okay. Ne, ker je mečken bolj gosto. Se mi zdi, malo imam rajši te bolj gosta mleka. Ne. Dobro. Drugače pa, kar imamo na razpolago? Riževo, mandljevo, po želji, bom po tukaj želi. Rekla. Po želji. Takole, tole je zdaj. Je dovolj, da zavre? Je zavrelo, mečken je povrelo. Načeloma pustimo, da zavreje in potem na zmirnem ognju pustimo ene 5 minut, glih toliko, da se tudi volumensko mečken zmanjša. Ne? Tako da res učinkovine vseh teh začimb, da se ojačajo, bom tako rekla. Ne? Teda midve sva tole zdaj pripravila, zdaj pa če se strinjava, lahko tole probava. Ajde, čeprav je napitek za zvečer, bo... Tule imamo fine skodelice za dobro jutro. Zdaj to prestavlja. Pripomoglo k najnemu celodnevnemu dobremu počutju. Lahko. Okay. Takole. Bo šlo? Bo. Cimet nama malo nagaja. Evo ga. Takole. Ne se ustrašiti tele usedline na koncu in sicer tale usedlina so samo začimbe, neč ta zga ni. Ne? To je enostavno potem zmešamo, popijemo. Ja, zdaj bova na zdravi. Na zdravje. Na zdravo življenje, dolgoživost, zdrav duh v zdravem telesu. Urška, hvala lepa in na zdravje. Čim.